Robert Kranjec. Dmitrij Vasiljev je imel 10 točk in 4 desetinke prednosti pred Kamilom Štohom, se pravi dobrih 8 metrov je to, 11 točk pa je zaostajal za vodečim Mališem. S dolgim poletom bi se lahko še boril celo za stopničke danes. Polet prek 205 metrov, prevzem vodstva bo to seveda Dmitrija Vasiljeva. 204 metre in pol je poletel ruski tekmovalec. Ocene zelo visoke, 3x19, 2x18 in pol Vasiljevu, ki bo sedaj kar v lepem vodstvu pred Štohom, Koudelko, Šmitom in pa Kohom. Kajti naslednji tekmovalec je na vrhu naleta, pa je Robert Kranjec. Robert Kranjec je imel 3 točke in 60 prednosti pred Vasiljevem. To je 3 metre. Enake ocene ste dobila v prvi seriji.